Takole lepo pozdravljeni gledalki in gledalke Ljubljana TV. Jaz sem tukaj na prečudovitem Bledu, v prečudovitem Garden Villageu, kamor me je pripeljala Ana Pesker, ki je zdaj moja gostja. Če spremljate našo televizijo podrobno, ste jo sicer že gledali enkrat prek Skypa takole, ampak veliko bolje se je pogovarjati v živo. Ona je Access Consciousness facilitatorka, certificirana, pa tudi seveda zavestna vodja in podjetnica, tako da malce se bomo pogovorili o tem, kakšne so še druge izbire, sploh zdaj, ko so te časi malce nori, bi lahko rekli tudi korona časi, pa se nam morda zdi, da je svet šel maloro in da je veliko norosti v svetu. Morda nekateri izmed vas iščete kakšne druge možnosti in midve se bova zdaj pogovorili o tem, kakšne so te možnosti lahko. Tako da pozdravljena, Ana. Živjo, Maša. Živjo vsi. Živjo vsi na Ljubljana TV. Povej, mi te bova se danes pogovarjali o Access Consciousness, česar facilitatorka si tudi ti, pa če lahko na hitro opišeš sploh, zakaj gre. Na hitro, no, v narekovajih. Lahko poskusim na hitro. Access Consciousness jaz najlažje predstavim ali pa opišem kot skrinjico orodij, s katerimi lažje dostopamo do tega, kar mi vemo, do tega, kar resnično deluje za nas, se pravi do našega zavedanja. In da se lažje in hitreje poslovimo od vsega tistega, kar se je tekom let nabrali, enih odločitev, definicij, zaključkov, vsega tega pa ni nujno naše in ne nujno ustvarja več v naših življenjih, za naša telesa, v naših odnosih in na splošno za cel planet. In katere so tiste najbolj osnovna orodja Access Consciousnessa? To bi lahko na hitro popredalčkali, bi rekla. Na eni strani imamo telesne procese, Access Bars. Jaz sem prepričana, da veliko gledalcev jih že pozna, ker se je to v zadnjih letih, bi rekla, praksa ali pa uporaba Access Bars res zelo razširila tudi pri nas. Gre za telesni proces, ki hkrati popelje v več sproščenosti, v sproščanje vseh posledic stresa, izgorelosti, vseh pritiskov, vsega tega, kar zaznavamo okrog sebe dnevno, in nam hkrati odpira en prostor, tako kot si sama že rekla, drugačnih možnosti. Se pravi, da pokukamo, ok, tole ne deluje za nas, kaj pa če zdaj odprem ena vrata, ki jih do zdaj še nisem, pa vidim, kaj lahko izberem pa ustvarim drugače. Tako da Access Bars so recimo eden izmed teh osnovnih telesnih procesov, potem jih je še cel kup. Tudi za glajenje gubic, za odpravljanje vseh možnih facelift, za odpravljanje vseh možnih bolečin ali pa težav s telesi in seveda na vseh področjih našega življenja, no. Tako da na eni strani telesni procesi, na drugi strani pa potem ljudje, ki pridejo na te delavnice Access Consciousnessa, se naučijo tudi ostalih zelo pragmatičnih orodij. To ne gre za neka zelo zahtevna, napredna orodja, ampak so večinoma v obliki enostavnih vprašanj, ker nas vabijo, da se iz tega, da smo se do zdaj v našem življenju obračali za tistim, kar smo se naučili, da je prav ali pa narobe, in si začnemo postavljati vprašanja, tako da si ta naš prostor izbire razširimo. Ker v bistvu so nas narobe, drugače učili celo življenje, da iščemo odgovore, v resnici je pa v vprašanjih tisto bistvo, ne? V vprašanjih. In jaz vedno to razložim nekako tako, če iščemo odgovor, je konj, ki ima plašnice. Vsakič, ko si postavimo vprašanje, to malo razpremo, odpremo kakšna druga vrata in hkrati so nas učili, da iščemo odgovore zunaj nas, pri drugih ljudeh, iz preteklih izkušenj, iz knjig, iz filmov, iz kaj se jim kje. Ta orodja pa te dejansko polnomočijo, da začneš prisluhniti temu, kar ti veš, in temu tudi vedno bolj zaupati. Odlično. In prej si omenila Access Bars, ki so pa nekako recimo temu osnovni telesni proces, a ne v Access Consciousness. Pa če bi ljudi morda zanimalo, kje se lahko preizkusijo, oziroma kje lahko preizkusijo, jih lahko povabiš, pa tudi delavnice obstajajo, ne? Ja, res je. Ta telesni proces Access Bars, tako kot vsi drugi telesni procesi, se da naučiti
na licenčni delavnici. To je enodnevna delavnica, kjer barse tako prejmeš, kot se jih tudi naučiš podarjati, ker to je telesni proces, ki se izvaja v paru. Poleg barsov potem nekako se spoznaš z vsemi osnovnimi orodji Access Consciousnessa. Za tiste, ki pa mogoče še ne vejo, če je delavnica prava stvar za njih, pa seveda lahko pridejo tudi na individualno preizkušnjo, na individualni tretma. Zato, ker meni je vedno barsi in tudi ostali telesni procesi so enostavno nekaj, kar moraš preizkusiti. Oziroma ne samo preizkusiti, kar moraš izkusiti. Zato, da razumeš, v kakšen prostor te povabijo. Tako da ja, mene se najlažje najde na spletni strani www.anapeskar.com, še lažje pa lahko Facebook, ne? Ja, kar na moji Facebook strani. Takrat tam lahko me najbolj spoznate oziroma preberete kaj več o vseh teh orodjih. Ja, jaz lahko povem, da sem tudi jaz bila na delavnici Access Bars in sem tudi jaz praktikant Access Bars in to res je orodje, ki neskončno pomaga k odpiranju možnosti. Ana, kako je tebi spremenilo življenje? Sem ravno hotela reči. Preprosto vprašanje. Ja, jaz tukaj vedno rada poudarjam, da barsi, tako kot nobena druga stvar, ti ne more spremeniti življenja, če dejansko nisi voljen izbrati nečesa drugačnega. In včasih to pomeni tudi malo neudobja, saj veš, Maša. Ne, pojma nimam. Tako da barsi te povabijo, da si sploh voljen pogledati, da obstaja nek drugačen prostor in potem si ti tist, ki na koncu izbere. Meni je bilo ta prvič, jaz sem v enem obdobju v svojem življenju, kot da bi rekla, zašla v neko slepo ulico. En majhen otrok za drugim, biznis, ki sem ga furala, oziroma več biznisov, vsi projekti, vse stvari, ki pridejo s tem, je v enem trenutku se nabrali toliko, da sem vedela, da moram nekaj spremeniti. In sem iskala vse razne modalitete, sem preizkusila različna orodja, ampak na koncu so bili barsi tisti, ki sem ta prvič lahko globoko dihnila, pa izdihnila, pa si rekla, to je to, kar sem iskala. To je ta prostor mene, za katerega sem cel življenje vedela, da je možen. To je bil ta prostor, kjer se mi ni bilo treba umeščati v noben kontekst, kjer mi ni bilo več treba gledati, kje sem dovolj, kje nisem dovolj, kje sem prav, kje sem narobe, vse te stvari, ampak sem lahko samo vdihnila in izdihnila in se res začela veseliti vsakega dneva posebej in nehala, veš, pogled usmerjati k problemov ali pa v reševanje problemov, ampak še bolj dinamično v smer kreacije in teh drugačnih možnosti. Tako da pri nas je bilo po barsih vse drugače. Tako da lahko se vam, kako je že pravi dr. Deng, ki je tudi eden izmed temeljev Access Consciousnessa, da lahko gre samo za prijetno masažo glave, lahko pa se ti popolnoma spremeni življenje. Ne? Ja, tudi ta del. Ja, ne. Barsi so v teh časih, se mi zdi, še sploh tako dragoceno orodje, zaradi tega, ker smo vsi podvrženi enemu gromozanskemu stresu. Tudi če ga ne izkušamo direktno v naših življenjih, ga zagotovo zaznavamo iz okolice. Svet se spreminja tako dinamično. In se nabira v našem telesu tudi. Mislim, zagotovo se nabira, zato so barsi lahko samo dragocen trenutek, ko si vzamemo 1 urico ali pa urico pa pol zase, da se sprostimo, da samo malo odložimo breme tega stresa. Tako, kot sem rekla, če ne bomo izbrali, se ne bo samo od sebe nič spremenili. To je res. In če bi kateri izmed gledalk ali gledalcev želel preizkusiti barse, samo če poveš, kako izgleda sama seansa, ne? Da ne bojo mislili, kaj je to zdaj za en bav. Aha, ja. Ok, barsi izgledajo tako, da se uležete na masažno mizo v normalnih dnevnih oblačilih. Ni se treba sleči. In vaša edina naloga je, da prejemate in uživate. Tisti, ki vam izvaja barse, pa se nežno dotika točk na vaši glavi. Barsi so 32 točk na vaši glavi, kjer so kot v nekem bančnem trezorju shranjene vse misli, čustva, občutki, vse, kar smo se odločili, vse, kar smo zdefinirali, vse, kjer smo šli v odgovor namesto v vprašanje.
in s tem rahlim, nežnim dotikom se te stvari začnejo, vse, kar smo naredili trdnega, se začne sproščati, razblinjati, razelektriti. Tako da nam med tem, ko ležimo na masažni mizi in dovolimo, da nas nekdo nežno se dotika teh točk, se globoko sprošča naše telo, hkrati pa nam odpadajo vse te definicije in zaključki, s katerih smo delovali med tem, ko ležimo na tej masažni mizi. Spravi, uživamo in izgubljamo vzorce in se nam razmagnetijo te povezave. Potem pa moramo seveda izbrati naprej nove odločitve in nove izbire. Hvala, Ana, za enkrat. Mi se bomo še pogovarjali, še en blok imamo po oglasih, tako da ostanite z nami. Po oglasih pa, kot rečeno, še enkrat Ana Peskar in morda se bomo predstavili na eno drugo lokacijo v tem čudovitem Garden Village. Res je lepo tukaj. Priporočam ogled, na Bledu smo. Se gledamo. In smo nazaj. Ja, vi najbrž gledate tole našo oddajo v Ljubljani, midve pa sva na Bledu še zmeraj v Garden Village, ampak tokrat sva se spustili do vode, in je res čudovito in tudi voda nama je doprinos. Ana, bi ti rekla, Ana Peskar je še vedno z mano, seveda certificirana facilitatorka Access Consciousness, med drugim. Bi ti rekla, da je narava tudi ena izmed tistih zadev, ki nam je v velik doprinos in nam omogoča večjo izbiro, recimo temu? Absolutno, Maša, in točno veš, kakšno široko polje za debato si zdaj odklenila. Narava je, bi rekla, eden mojih ključnih soustvarjalcev in skozi, bom rekla, vsa orodja in vse procese v zadnjih parih letih je moj odnos z naravo kot partnerjem pri ustvarjanju vsega v mojem življenju postal dinamično bolj intimen in ja, absolutno mislim, da je čas, da naravo bolj vključimo v ustvarjanje te drugačne prihodnosti, ne samo na način, da gremo na sprehod ali pa teč ali pa na nek šport, ampak dejansko skozi en tak bolj intimen odnos. Se pravi, morda bi svetovala vsem tistim, ki še niso Access Bars praktiki ali pa ki še niso poizkusili tega, da je mogoče prva tista zadeva, ki jo lahko poizkusijo, to, da grejo več v naravo, ali kaj lahko naredijo? Ja, težko bi rekla tukaj, da lahko jaz karkoli svetujem, ker vsak zase najboljš ve, kaj je tisto, kar bo zanj delovalo, kar ga bo povabilo v ta prostor njega in prostor, kjer lahko utiša misli, ki prihajajo, oziroma misli in glasove, ki prihajajo od zunaj in bolj prisotno prisluhne temu, kar prihaja od njega. In sploh niso nujno to barsi, absolutno 20 minut v naravi ali pa en kratek sprehod z bosimi nogami ali pa včasih mogoče samo kratek skok v tako mrzlo reko, za nekoga pa mogoče počitek takrat, ko si ga sicer ne bi privoščil ali pa reči ja, takrat, ko bi sicer rekel ne ali pa obratno. Tako da male izbire so tiste, ki nas počasi povabijo nazaj v ta prostor, kjer smo mi bolj mi. In z naravo absolutno ne morete zgrešiti. Drugače pa tisti ljudje med nami, ki so po naravi najbolj blizu naravi, in ki so tudi najbolj odprti, so otroci. Lahko poveš malce več o povezavi otroci pa Access Consciousness, oni so v bistvu zelo dobrodošli na vseh delavnicah tudi, ne? Absolutno, otroci so še vedno bolj podobni naravi. Ne, da so po naravi taki kot narava, to smo bili v štartu mi vsi, ampak oni še niso dvignili barier, niso še izgubili tega stika z naravo in si še vedno dovolijo komunikacijo z vsem, kar je narava. Tako da ja, otroci so s tem, kar si dovolijo biti, povabilo vsem nam, ne samo na Accessovih delavnicah, ampak na splošno v življenju. Vsi tisti, ki imajo otroke ali pa ki so v stiku z otroki, vejo, kako te otroci vabijo in vabijo in vabijo, včasih nežno in prijazno, včasih pa zelo na glas.
v to, da pogledamo svoje omejitve, da pogledamo, kje delujemo proti sebi, proti svojemu zavedanju in da izberemo nekaj drugega. In kako lahko starši poskrbijo oziroma kako naj vzgajajo otroke, da otroci tega ne izgubijo, ta stik? Kaj je to zavestno starševstvo, na primer? Zavestno starševstvo se zame začne s priznanjem oziroma z ozaveščanjem, da otroci niso neka majhna, nebogljena bitja, ki jih je treba vzgajati in modelirati po nekih naših prepričanjih, ampak jim dati prostor in jih videti, uzreti kot neskončna energijska bitja, kot smo tudi mi vsi, in potem slediti svojemu zavedanju. Tako kot je vsak od nas unikaten, tako je vsak otrok unikaten, tako da za začetek pristop do otrok brez receptov, brez nekih pričakovanj, brez agend, ampak bolj iz igrivosti, radovednosti in tega raziskovanja, kakšen doprinos so otroci lahko nam v življenju in na kakšen način smo mi lahko doprinos njim, postane cel koncept starševstva nekaj, kar je dejansko lahko zabavno, kar je lahko lahkotno in kar ustvarja več namest, da bi omejevali. Da ni, ojoj, starševstvo je naporno, starševstvo je da je ravno. Ne, če si govorimo, da je tako, potem tako tudi postane, ne? Včasih tudi je, ravno zaradi tega, kar sem ti prej povedala, ker otroci nas vabijo, da pogledamo vse svoje omejitve in kadar nočemo tega narediti, lahko postane izjemno naporno. Pa recimo, da se človek ukvarja z access consciousness, da dela si barse, da hodi veliko v naravo, da tudi otroke vzgaja po teh principih, vseeno pa je še del družbe in tudi veliko ljudi hodi v službe ali pa imajo svoje biznise, kako pa lahko več zavesti prinesejo tja? Več zavedanja. Ja, super se mi zdi, da si me to vprašala, ker je tukaj prinesel na plano pogovor o tem, da access consciousness kot, bom rekla, modaliteta ali pa ta skrinjica orodij ni bila ustvarjena zato, da bi delala ta sistem ali pa to resničnost narobe, da bi se ji upirala, da bi dokazovala karkoli ali pa da bi jo uničevala, ampak dejansko raziskuje prostor, ki je mogoče malo onkraj vsega tega, kar smo mi definirali kot sistem, in hkrati nam prinaša več lahkotnosti v dnevnem delovanju in funkcioniranju tudi znotraj tega sistema. Tako da je oboje, hkrati kako imam lahko več lahkotnosti in hkrati kako sem lahko jaz tisti katalist za spremembo in vsaka majhna izbira, vsak majhen korak proti več zavedanja, ki ga naredi vsak od nas, je povabilo vsem, da to izberejo. Tako da stvari so precej bolj enostavne in precej bolj pragmatične, kot bi si človek predstavljal. Spravi, bi rekla, da si poskusila mogoče pred accessom tudi kakšne druge, recimo temu orodja, druge zvrsti, mogoče spiritualnosti ali kaj podobnega. Kaj si opazila, da je pri accessu drugače? Ja, poskusila sem cel kup enih stvari in bi se zlagala, če bi rekla, da mi tiste stvari niso pomagale. V tistem trenutku je bilo točno tisto, kar sem v tistem trenutku potrebovala in je bil proces. Kar je bilo meni všeč pri access consciousnessu in teh orodjih je, da so izjemno hitra in izjemno pragmatična, ker jaz iskreno pri vseh mojih zadolžitvah imam 3 otroke, imela sem ves čas vsaj 3 neke biznise in jaz nimam časa ure in ure sedeti doma in meditirati ali pa vseh takih bolj kompleksnih procesov izvajati. Tako da ta del je bil eden izmed stvari, ki je bilo meni zelo blizu, da je dejansko hiter. Vprašanje si postaviš v trenutku, ne? Ja, včasih že samo, ko zaideš v neko, jaz temu rečem, zajčjo luknjo, ki te povleče v neko težo, tesnobo in vse te stvari. Prej sem z drugimi orodji te stvari procesirala mogoče nekaj dni, zdaj je včasih dovolj 10 sekund ali pa 2 uri, precej hitreje grem. Tako da ta del.
In kar mi je bilo zelo všeč, je, da res ni bilo usmerjeno samo v reševanje problemov, se pravi, če sem imela, ne vem, neke bolečine, če sem imela težave, ne vem, z biznisom, karkoli od tega. Ja, ampak hkrati precej bolj fokusiran pogled v ustvarjanje drugačnih možnosti. Bi lahko takole za konec še z našimi gledalkami in gledalci kot pokušino podelili recimo temu eno orodje ali pa eno vprašanje, kaj se lahko vprašajo, pa da malce preizkusijo, kakšen prostor to odpira. Ok. Absolutno je v teh časih, ko je vse, kar se dogaja, nekako na površje povabil vse že zdavnaj potlačene, prikrite, pozabljene energije, vsa zaklenjena čustva. Verjetno vsak pri sebi lahko opazuje, koliko bolj intenzivno doživlja jezo, koliko bolj intenzivno doživlja strah, koliko bolj intenzivno gre v neko paniko in vse te stvari. Je eno orodje, ki se meni zdi dosti ključno, vprašanje, komu to pripada, oziroma kaj zaznavam, koga zaznavam, česa se zavedam, ker s tem lahko na hitro zavestimo, da 99% stvari, se pravi nekih teh čustev ali pa ponavljajočih misli ali pa občutkov bolečin v telesu, za katere smo bili celo življenje prepričani, da so naša in da moramo z njimi nekaj narediti, jih popraviti ali kakorkoli, že samo z uporabo tega vprašanja lahko vse to, kar ima prej nek naboj, se razblin in ugotovimo, da večina tega ni našega, ampak da so stvari, ki jih tako intenzivno z našimi radarčki zaznavamo od drugih. Tako da absolutno komu to pripada, je tisto eno vprašanje. Tisto eno vprašanje na začetku. Ja. Za začetek. Hvala ti, Ana, za tvoj čas. Ja, v bistvu smo se srečali na pol poti, ne? Ja. Ti iz Bohinja, jaz iz Ljubljane in tukaj na Bledu v tem čudovitem Garden Villageu, zraven tele čudovite reke. Upam, da ste izvedeli kaj zanimivega, dragi gledalke in gledalci. Lahko si pa več seveda preberete na spletni strani od Ane Peskar, pa tudi morda na spletni strani od Access Consciousness. Zdaj pa gremo mi v oglase, vi pa si sprašujte vmes, komu ali čemu to, kar vam želijo prodati, pripada. Se gledamo. Adijo.